Lep pozdrav, dober dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, dragi gostje in vsi tisti, ki ste ključno ali pa naključno prispeli na naše kanale, kjer še posebej ob sobotah zjutraj, se pravi danes zjutraj, že osmič zapored, raziskujemo eno izmed zelo, zelo, zelo zanimivih knjig, ki nosi naslov Bhagavad Gita, kakršna je. Hvala vam za to, da to študiramo v okviru Akademije modrosti, ker opažam, tudi mogoče vi sami opažate, da je v svetu velik, velik ljudi dobrih, velik ljudi srčnih, iskrenih, ampak hkrati pa nam na račun tega, da smo resnično zelo, zelo angažirani, včasih mogoče malo preveč, v stvarih, v katere ne bi rabili toliko energije, psihofizične vlagati, nam mogoče zmanjka malo časa za stvari, ki so res pomembne. To pa je, verjamem še posebej, stvari ne videti v črni luči, ne videti v sivi luči, ampak videti v modri luči, se pravi skozi luči modrosti. Zato bomo danes nadaljevali s študijem knjige, katero smo že v dobršni meri prvih 150 strani preleteli. Knjiga še ima ena par 100 strani, skupno nekje 800-900. Predno pa začnemo z pogovorom, pa ena kratka mantra, oziroma dve, potem pa sledi naprej. Akcija. Tako da, pojte poleg, to je mantra. Nama Vishnu Padaya, Krishna Prestaya, Bhutale, Shri Mate Bhaktive, Swami Vipri Namite, Namaste Sarasa. Sadi Gaura Bhakta Vrinda. Predno pa začnemo še eno mantra, ki nosi naslov Gurudev. Gurudev Kripa Bindudija Koro Edase Trina Pekati Pina Sakala Sane Baladija Koro Nijamane Sakale samana korite shakati Eronata jata jatva Dame toga ivo harinama suke Aparada avehata Kaveheno kripa lubiyate jana Kriptarta hoivenata Shakti budina miyati dina Jogyata vichare kichuna hipai Komara koruna sara Karunana hoile kandia kandia Prananara kibohara Urudehe Pabindudia Koro edase Tina peka adina Kaj točno te mantre pomenijo, smo na kakih drugih lekcijah že poskušali pojasniti. Najprej bi vas vprašal, če imate karkoli za vprašati v povezavi z prejšnjimi stihi, katere smo raziskovali tokom nedavnih sobot. Spravi, danes bomo nadaljevali s tretjim poglavjem, to je vers številka 10. Kaj, če imate res karkoli za dodati, prosto se karkoli vključite zraven, in pa miselno vsak pri sebi tudi poslušite zadeve, kjer jih bomo debatirali nekak, aktivirati, tako da vidimo ali pa tudi da vidim kako vašo interpretacijo kako vi razumete mogoče kakšne stihe ker naloga človeka
ni kot papigaj, papagaj, preprosto samo ponavljati zadeve, ki jih je slišal, ampak vedno probati si ustvariti svojo sliko tega, kar je, ne, kar je prestregel in pa predvsem prepoznati, kakšno ima to praktično vrednost v svetu. Se pravi, vers številka 10, 3:10, knjiga, tale. Sanskrit najprej. Om namo bhagavate vasudevaya sahaya gaha prajas shrishtva purovacha prajapadi anena prasha vishyadham esha vost vishtakamadu Slovenski prevod. Na začetku stvarjenja je gospod, gospodar vseh živih biti, ustvaril žrtvovanja Višnujo ter generacije ljudi in pol bogov. Blagoslovil jih je z besedami, bodite srečni, be happy, s to jadjo žrtvovanjem. Kaj ti, če jo boste opravljali, vam bo podarila vse, kar potrebujete, da bi lahko srečno živeli in dosegli osvoboditev. Velikokrat omenjena, opevana beseda svoboda, ljudje si jo različno predstavljajo. Zanimivo, v tem verzu vidite je rečen, da je ključ do svobode, da so žrtvovanja. Kaka žrtvovanja? Mi smo v teh časih določene besede do take mere uspeli popačiti s pomočjo nezdrave interpretacije v preteklih desetletjih ali pa celo stoletjih, da si pod besedo žrtvovanje predstavljamo, da tam nekaj gori, mi pa v njega mečemo noter, ali ne vem, ljudi, živali, otroke. Žrtvovanja ne pomeni to. Žrtvovanja pomeni, da človek karkoli želi dosežiti, mora najprej nekaj za to narediti. Zapravi, naprimer, če želiš imeti zdravo telo, je treba žrtvovati en lep del svojega časa za sklekove, za telovadbo, kak smo jo v šoli, svoj čas. Ne? Treba en del žrtvovati. Če želiš imeti družino močno povezano, je treba žrtvovati malo druge pripadnike nasprotnega spola v obliki tega, da nekako odmisliš druge. Ne? Če želiš imeti izobražene otroke, verjetno ne moremo jih tako vzgajati, da jih vržemo nekam v množično proizvodno, lepo poštemplamo, čipiramo, zdaj pa, dajte, ima da mi date akademika, akademik modrosti, dober, pošten, majster, inženir, pa še zraven spoštljiv, srčen, to brez žrtvovanja časa staršev, pozornosti, dobrih kvalitet tudi vaših, naših, je preprosto nemogoče. Če želimo imeti dober pridelek, je treba določeno stvar žrtvovati. Ne zdaj samo tam na zemljo zbiti, zastrupiti, pošpricati, pa pričakovati, da bomo ne vem kakšne sadeže zelenjave imeli dobro. Ampak je treba žrtvovati, treba zemljo razrahljati, je treba zemljo spočiti, je treba zemljo prekopati, je treba zemljo malinko spognojiti in še marsikaj pade zraven v to kategorijo. Zato, vidite, kaj je rečeno verzo? Bodite srečni, pravi, s to jagijo, s tem žrtvovanjem. Poznam precej oseb, ki jim je ime Janja. Ta beseda pomeni žrtvovanje. In ravno včeraj sem isto eno gospod spoznal po tem imenu, vidi se, da se je resnično žrtvovala, ampak na nezdravo, ne pravi način. In ni imela rezultatov. Zato, vidite, tukaj v tem verzu je rečen, da je nam, se pravi, da so bile ustvarjena žrtvovanja. Se pravi, to bi lahko rekli, da so neke vrste protokoli v vesolju, v svetu ustvarjeni, ki nam omogoča dobiti vse, kar človek želi. Danes se sicer teh žrtvovanj, recimo za sodobni svet je pozabil to, da je ključ do zadovoljstva ali pa do sreče, tudi človek se trudi v življenju. So pa znanja o žrtvovanjih precej prisotna v kulturah, kjer imajo ljudje z nižjimi gunami upravka. Se pravi, kjer verjetno ste slišali, da tudi na določenih nivojih ali političnih nivojih ali demonskih, da dejansko se izvajajo človeška celo žrtvovanja in še kakšna druga. In tudi na račun tega imamo mi precej omejen razum. Jaz sem danes v enem hostlu spal in sem imel po noč zelo nenavadne sanje. Sem se zbudil z matrem. Zakaj? Zato, ker sem v prostoru spal, kjer
so različne energije. Niso takšne, kakršne so mogoče v prostoru, kjer sem trenutno, sem v enem izmed hramov, ali pa tam, kjer sam sicer živim, na deželi. In sem dobil, sem bral, določene duhece na obisk. To, zakaj govorim? Ker je zanimivo rečeno, da sploh dan danes zelo, zelo, zelo pogosto ljudje napačne zadeve žrtvujemo za dosego naših ciljev. Velikrat vidite, žrtvujemo čas z družino preživeti za materialni uspeh, kar ni prav. Mogli bi biti malenkost kontra, da bi žrtvovali mogoče kakšno urco, ki sicer v službi preživimo dobro namerno, zato da mogoče nekje druge smo tih čas, da odnose naše krepimo. Hotel sem pa to omeniti, da je ena od zadev, ki nam izrazito razum blokira človeku. To, da smo v stiku z vsebinami, ki nam onemogočajo zdravo razmišljati. Se pravi, vidite, na številnih današnjih žrtvovanjih, se pravi, festivalih, prihaja do tega, da ljudje ali se ga fejsno pijajo, ali se razne zadeve pečejo in določena vrsta hrane in pijače človeku onemogoča zdravo razmišljati. Namogoča mu krepitev razuma, krepi na pa naš lažni ego. Ampak o tem so na ostalih lekcijah več govorili. Zato je pa zanimivo, da so bili v različnih obdobjih preteklosti, so bila razna žrtvovanja priporočena, so prav žrtvovanja po naše, lepše rečeno, določeni procesi, določene metode, s pomočjo katerih smo se lahko, evo tukaj beseda pravi osvoboditev, mokša, je reč izraz za to sanskrto, da so se ljudje nekak, vidite, veliko ljudi radi reče, sam mir bi rada imela, sam ta svet mora, kam to gre, zapravo, vidite, smo se izrazito zapletli v svet okrog nas. In ena izmed oblik žrtvovanja je to, da ljudje, bogatstvo, katerega imamo, delimo z drugimi, talente, katere imamo, delimo z drugimi, da denar, ki ga imamo, delimo, se pravi, da s tem podpiramo določene smiselne projekte. In v različnih, drugače postane vse to, kar imamo, vzrok ujetosti, se reče, izraz v knjigi je v materialni svet, se pravi, svet okrog nas, kjer smo ujeti, kjer smo navezani, nezdravo. Včeraj sem v enem centru gostoval, kjer sem mogel fejst pozoren pri tem, da sem senzibilno predavo, ker sem gostoval v krogih, kjer so bili prisotni svojci, ki so izgubili, se pravi, ljudje, ki so izgubili družinske člane, se vsak od nas v končni fazi izgubil nekoga že. Ampak so bili ljudje izrazito, se pravi, čustveno, videli se, da jih je izrazito bolelo. In sem videl, kako moram fejst spaziti, kako govorim. Ker, zakaj to govorim? Ker ljudje, vidite, če nismo redno v stiku z modrostjo, je rezultat tega, da postanemo ujeti v svet okrog nas. To pomeni, da smo izrazito čustveno od določenih dogodkov odvisni. Se razume, nesreče, bolezni, smrti so ekstra boleče za človeka. Ampak človek, če upravlja žrtvovanje v smislu tega, da se vsak dan zaveda, to so darila, kjer imam, da z njimi lepo delam. Neč tukaj ni moje, neč ne bo za zmeri moje. Tega se treba redno spominjati. Redno spominjati. Človek to hitro pozabi. In zgubi fokus in postane biti ujet ali pri sesan na kauč ali na tablete za živce ali pa nekaj sličnega. Tako da so bila pa v preteklosti različne metode za kako se osvoboditi, se pravi, nekih odvisnosti ali pa pretiranega materializma priporočene. In v starih časih je bila priporočena meditacija. Da se ljudje preprosto meditirajo in zanimivo celo rečeno, da je v prvih, recimo v zlati dobi, več milijonov let nazaj, da nihče ni hodil v službo, da ljudje so zelo malo jedli, nihče ni obdeloval zemlje, ker je hrana samo od sebe rasla. Drevesa so bila ogromna, sadeži neverjetni, potrebe človeške majhne, ljudje so živeli veliko dlje. In so lahko tudi skozi leta z globoko meditacijo nad dušo v srcu, se reče, dosegli resnično samospoznanje. Pa videli, se pravi, smisel esenco življenja. Potem v kasnejših obdobjih, ko je sposobnost koncentracije padala, je bila priporočena žrtvovanje v obliki tega, da so ljudje v hramih, se pravi v samostanih, v svetiščih, določene procese izvajali, ali ne vem, molitve, mantre, procesije in ostalo. Zdaj so se, tudi vidite, ker je padla, se pravi, v prvi dobi
so ljudje preprosto brez čutne aktivnosti bili sposobni to delati. Prosto mok in globoka meditacija, ker so bili to tako mirni še v starih cajtih. Potem, ker malenkost človekovo mir, pa dostojanstvo, zadovoljstvo padlo, je prišlo do tega, da so ljudje samo, se pravi, osvoboditev dosegali v obliki tega, da so v hramih, da so že, vidite, oči svoje imeli osredotočene, da so kakve lepe ne, svete podobe gledali in tako naprej, pel različne pesmi, da so že telo svoje v to angažirali, aktivirali. Potem kasneje, ko je družba še malenkost bolj degradirala, so priporočili določena žrtvovanja direktno v obliki, se pravi, je pa bilo vidite, obdobje, ko ne bi ljudje dejansko tudi živali žrtvovali. Ampak je tudi to bilo povezano s tem, da prvo, kar je, znam, če je na gospod tudi rekla v postojni lepo, da ko se žival recimo ubije, je obstaja v modrosti priporočen proces, kako nasilen postopek vse probati malenkost anulirati. Zapravo to pomeni z nekimi molitvami, z nekimi mantrami, ker probaš zavestno tudi ti, ko to počneš, veš, spravo tole nekaj prav, kar delam, ampak sem trenutno tako vezan na to, da jem takšno hrano in poskušaš se pravi, reče se temu, regulirano to početi. In drugo, kar pa je, je pa v kasnejših, v današnjih letih, se pravi, ljudje so pa začeli to s časoma izkoriščati, do take mere vidite, da imamo dan danes organizirano v svetu, vsega Boga se počne. In je vidno v zavesti družin pa ljudi, da smo nekje nekaj skreni. Zato je pa rečen, da je pa en od metod, sploh, se pravi, en od žrtvovanj, kot narekovaj, ki je pa za dobo, v kateri živimo priporočeno, pravi, vi pa probite čim več pet. Probite čim več pet, pojte lepe pesmi, pojte svete pesmi, pojte mantre, pojte molitve. Doma, kjer ste, mejte, tudi če sami ne želite pet, mejte prižgano, tako muziko. Pejte med ljudi, znam, če prijatelj šel med protestante, kjer se zelo veliko tudi poje in rekel, fantastično, rekel, to je moje, sem takoj videl. Rekel, sem zmaga, to je to, drž se tega, če se počutiš tam dobro. Zapravo, čim več pet. Osebe, ki veliko pojejo, so čustveno zdrave osebe. Sploh, če pojejo kakve lepe, lepe pesmi. Zvoki nas lahko zasužnijo. Vidite, zvoki, v smislu naše misli so tudi zvoki. Ali pa zvoki neke besede ostalih, če jim daš preveč, pustiš do živega. Hkrati pa lahko zvoki, če probaš te zadeve anulirati, če se z drugimi zvoki, z modrostjo, s predavanji, z znanjem, z psihologijo kvalitetno, z svetimi spisi ali pa z mantrami, z molitvami obdaneš, lahko izrazito hitro človek spreminja svojo zavest. In zavest ostalih tudi okrog sebe. Zato zelo pomembna zadeva, da v časih, ko imamo razno razne zvoke v trgovinah, v medijih, probite vsaj nekje na pol spraviti. Spravo, da če polovico dneva poslušate ali v službi zvoke, veste kakšne. Spravo, vsega Boga tam slišiš, obrekovanje, kritiziranje, da je polovico tega časa posluša zraven čiste zvoke. To je dobro že narava, recimo ptice, sploh pa modrost ali pa take stvari, kakršne to danes govorimo. Naslednji vers pravi takle. Devan, Devan Bavajata Nena, Te Deva Bavajantuva, Paraš Param Bavajanta, Shreya Param Avapshyata. A ima kjer od vas to knjigo doma? Koliko od vas ima Bhagavad Gita doma? Koliko od vas, tako da vidim, ali ste bolj spravi, s kom bomo pravka. Pravi slovenski prevod. Polbogovi, zadovoljni za žrtvovanje, vas bodo blagoslovili. Sodelovanje med ljudmi in polbogovi pa bo vsem prineslo blaginjo. Modrost uči, da so v prejšnjih dobah na ta svet, Petra ima čudovito, da so v ta svet prihajali tudi višja bitja. Danes mi za polbogove tudi Tamara ima čudovito. To knjigo imejte doma, tudi če jo naberete, draga ekipa, imejte jo doma. Kot talisman sreče. Sicer, jaz nisem pristaš tega, veliko se ljudje rekli, ja to nekako to imej okrog vratu, pa bo vse super, pa to si del okrog roke, pa bo vse super. Verjamem pa, da določene objekti, recimo, če imate kakve artikle, pa knjigo čudovito na policah,
To avtomatsko vpliva na zavest ljudi. Plus, nikoli ti ne veš, glih takrat, ko boš najbolj v kakšni taki situaciji, čudni, specifični, napet, boš prišel domov, te bo prijel, da narediš kako neumnost, boš videl vrto knjigo, boš rekel, pa, dejmo malo. Še kolega, nimam cajta celo knjigo, brat, dejmo na blef, lepo en vers, boš odprl glih vers in se ti bo mogoče kakva zadeva posvetla v tem verzu. In ja, rečeno je, da so v prejšnjih dobah na ta svet hodili viša bitja. To so v vseh, vse kulture stare opisujo, od starovercev, do Grki, tako tak vidite so bili, razni kentauri, pa so bili, kaj so bili, kiklopi in apsare, se pravi, potem Odisej je opisoval o punce, ki so zelo lepo pele, ne, in je zato, dan danes, kam misle, kdo na ta svet prihaja? Če imamo višja bitja, imamo tudi vse modrost oči, da zemlja nekaj na polovici, da imamo tudi nižja bitja. In dan danes na ta svet višja bitja sicer prihaja. Te jaz vidim v vaših, so prav, vas, večino vas verjamem, da, ali pa številni izmed vas, ste bili v preteklosti v enih čudovit, v lepših rogih, kjer ste zdaj. Zaradi tega ste pogosto malo tudi taki. Presenečeni, kaj zdi to, šokirani, razočarani nad svetom okrog nas. No, in dan danes po nebi, predvsem iz nižjih planetov, ljudje prihajali na ta svet, osebe, je še bolj prav rečeno, rečejo jim spisi rakšaše, rakša se pomeni dejansko dobesedno ljudožerci, tisti, ki nas ali se pravi direktno žrejo žive, ali pa indirektno preko psiholoških pritiskov, ustrahovanj, raznih, vidite, zadev, s katerimi je ta svet dobesedno prešprican. In zanimivo, rečeno je, da ne niti preveč o takih zadevah razmišljati, raziskovati, ampak najboljša obramba pred energijami, čudnimi, težkimi, ki se kaže v psihičnih boleznih, v depresiji, v tesnobi, v samomorilnosti, pa še večem, je, da človek izrazito, intenzivno pospešuje vpliv gune vrline v svetu okrog sebe. Preko hrane, preko jutranjega vstajanja, preko muzike, preko okolja, v katerem je. Najslabše je preprosto kopati po nekih negativnih stvarih. No in kaj pa ta vers konkretno govori? Pravi, da je, vidite, da ta svet dejansko upravljajo določene više bitja. Isto, kot imamo posod, kamorkoli gremo. Imamo neko hierarhijo, eto, imate v klubu, ne vem, trenerja. Imate selektorja, imate kapetana, imate podkapetana, imamo v šolah ravnatelj, imamo podravnateljca, imamo svetovanje delavc, ne, in tak naprej. Povsod imamo v vladi isto hierarhijo. In modrost pravi, da je v vesolju, da obstaja enaka hierarhija. Sicer ljudje, ki smo nekak ponosni, zelo, zelo ponosni, nezdravo ponosni, mi ne želimo teh stvari sprejeti. In ko poskušam vsak od nas ustvariti svojo hierarhijo. Vite, jaz poskušam neko svoj prosi ustvariti svojo malo kraljestvo na tem svetu, potem nekdo od vas svojo malo kraljestvo. Potem pride kako vreme človeka rastura, pride epidemije človeka rastura, pride v smrtni primeri človek šokiran. In zato je dobro nekako videti, da smo mi na en način opolnomočeni, vsi mi smo za mravlje, evo lahko rečem tako polbogovi, pa za muhe, za komarja, ko pride. Je odvisno od tvoje milosti, glede marsičesa. Ja, tako ali ga vržeš ven na mraz, da zmrzne, ali ga boš pustil, ok, bo se tukaj pa še mal, se prav, uživi. In je tukaj, naprimer, sugerirano to, da je naloga človeka določena žrtvovanja za to smer izvajati. Kaj pa to pomeni? To ne pomeni, se pravi, ali z ljudmi grdo delati, ali pa, ne vem, kakve čudne stvari se iti. Preprosto to pomeni, da se človek zahvali za hrano, katero ima v življenju. To pomeni, da z naravo lepo dela. Ne. Vidite, svetlobe dobimo brez da rabimo položnice plače. Verjamem, da nekje nekoč tudi sigurno v tokom naslednjih tisočletij, da bo sonce postalo za veliko ljudi problematično. Sploh za tiste, ki bodo razne energente. Vidite, danes nekateri se že sončno svetlobo oskrbujo, kar je številnim vrjama v veliko breme. Tudi nikoli ne veš, kaj se bojo spet barabe na tem svetu zmislene, da bi te zadeve flaša voda ne bi bila zastojn brezplačna vsem dosegljiva. Učitelj je rekel pred časom, da se ni mogel predstavljati,
še za časa svojega življenja, da bodo vodo nekje nekoč prodajali v steklenica. Zato, zanimivo, polbogovi je rečeno, da za vsako funkcijo na svetu obstaja neko više bitje, ki je za to odgovorno. Tako kot imate v, ne vem, evo, v stavbah, eden je za radiatorje, eden je za tam hišnik, ne, tudi, ima tudi to vesolje svoje hišnike. Ne, in, naprimer, rečeno je, da obstaja polbog in ki je za mežikanje odgovorno, ki je za, recimo, sonce, je kot, ne, ne bi imelo isto osebnost, ki za tem stoji, zato rekli, čaki, no, to je tam, vidim krogla, ne, ti mene, biksa, ne, ti mene. Se pravi, interpretacija ali pa pojmovanje vedske modrosti sveta, v katerem smo, je diametralno nasprotno temu, kar večina sodobnega materialističnega sveta uči. Včeraj sem celo na gospo poslušal, ki je rekla, da je brala direktno spise Charlesa Darwina in da Darwin ni pisal tem, da smo mi zrasli z opico, da je on, jaz sicer nisem tega bral zato težko, ne, to samo lahko, se prav citiram preko ne, drugo osebo, da je on večkrat omenil, da bomo mi, se pravi, višji izvor, ampak da je to preprosto čas pod vplivom, lahko spet rečem, nižjih interesov ali pa energij ali pa osebnosti, so se stvari zelo popačne. Zato, vidite, tukaj celo pravi sodelovanje med ljudmi in polbogovi. Vedska modrost celo opisuje, da so, na primer, Arjuna kot junak Bhagavad Gita, on naj bi bil sin, se pravi, on njega naj bi spočel ne človekom, pa eno više bitje. Konkretno, če se prav spomnim, naj bi bil on otrok polboga Indre. To je polbog, ki naj bi bil odgovoren za se pravi, tole vode pa za vreme v svetu, kjer je. Ampak zahod na svet je isto popačeno znanje iz vzhoda interpretiral in so to narodno pravaje češ, da so to zdaj pa preprosto, da je več bogov tam. Ni več bogov tam. Ampak je pa, se pravi, naj bi bila ena vrhovna osebnost, hkrati pa ostali, ki pa izvršujejo nekako tudi zaradi svojih želj, zaradi svojih kvalifikacij, zaradi svojega odnosa s to višjo osebnostjo svoje določene funkcije. In naj bi celo vsak od nas imel zanimivo možnost na te pozicije prideti. Modrost celo uči, da marsiker od nas da zna biti, da smo bili na kakih izrazito močnih vplivnih položajih v preteklosti. Kar se vidi po določenih zaslugah, karakteristikah, kvalitetah posameznikov tudi v teh stotih letih. Se pravi, kako začeti spet sodelovati z višjimi biti, tako da za višje bite je značilno, da izrazito živijo močno v guni vrline. Recimo, vidite, kadarkoli tudi upodobijo v krščanstvo ali pojavitve Marije, pojavitve drugih nadangelov, to ni nikdar nek, se pravi, nek mračen, potetoviran, pa nimam nič proti tatujem, preprosto, ne vem, še raj vidim, če nekaj tega ni. Praviloma, vedno jih pokažejo kot neka taka svetla, sijoča bitja, eto, sijoče. No, to pomeni, se pravi, guna vrline. Se pravi, če želimo mi z višjimi biti spet kontaktirati, naj bi kultivirali guno vrline. In verjetno je mogoče kdo od vas, še daj, se pravi, čujem, šel na kakšne šloganja ali pa na kak stik s predniki. Draga ekipa, kjerkoli se, praktično kjerkoli se to dela. Se to ne dela preko višjih biti, ampak preko močnejših, ampak nižjih biti. So tudi v vedah opisani, ne, preko duhov se to dela. Tudi razni šamanizmi naj bi bili s temi energijami povezani. Zato zelo pogosto tudi vidimo, slišimo različne stranske učinke raznih poskusov in zdravljenj, takih instantnih in še česa. Če človek v, se prav v stiku vidite z modrostjo, proba se učiti, spreminjati. To gre stvari praviloma malo bolj počas kot, če probaš na hitar ali skozi ne, bruhanje veliko skozi. Zato opazujte, pa ne biti naivni nikdar. Pa vedite predvsem nekaj, da na svetu se ne nehno, vsak od nas se nekam obrača. To tudi poznate, to je z gunami povezano. In v svetu bo nenehno ta, se pravi, polarnost, nekateri se bolj obračajo na gor, nekateri se bolj na dol, nekateri se pa bolj na okrog. To je z gunami povezano na gor guna vrline, na dol guna nevednosti, destrukcija, manipulacija, kontrola, na vzven pa preprosto guna strasti, ne ekspanzija. Tako da,
In zato je tudi rečeno, da je današnji svet v takem navideznem pomankanju, ker je prekinjen ta stik, se pravi, ljudje več ne izvajamo žrtvovanj. To pomeni po domače. Ne delamo več lepo zemljo, izkoriščamo planet, gozdove, otroke, starejše, ženske. In zato, ker to delamo, je nekako naša karmična kazen v obliki tega, da nam razum slabše dela, spomin slabše dela, sadje ne rodi več, tako kot je svoje čase rodilo, otroci, vidite, imajo razne izzive. Ker poskušamo vesolje varati, to pa ni priporočljivo. Vesolje, vidite, kak mehanizem je to, to so take sile, taki, evo, ko pride orkan, hurikan, veter, to so take sile. Človek pa v tej svoje, vidite, mali majhnosti, mali neumnosti, smatra, da bo zdaj on tukaj to, ne vem, naredil avion, pa naredil senzor, laser, pa... Ne? Ne pa tudi tega, se pravi, ne pa smatra, da je kdorkoli od nas tukaj v kjerikoli situaciji kot žrtev se znajde. Mi smo se z namenom na takem svetu znašli, ker imamo tudi očitno določene inklinacije podobne, kot jih imajo naši sokrajani, katerih je trenutno 8 milijard v človeških telesih, pa še milijarde ostalih v drugih vrstah teles. Naslednji vers pravi. Po bogovi, sanskrit. Ištan bogan hivou deva dašyan te yagya bhavita tair datana pradaya vyo yogung te stena evasa. Po bogovi, zadolženi za oskrbo z različnimi življenjskimi potrebščinami, vam bodo zadovoljeni z upravljeni jagi dali vse, kar potrebujete. To govori Krišna Arjuni. Toda, kdor uživa take darove, ne da bi jih najprej ponudil po bogovom, je nedvomno tat. Recimo, modrost osebe, ki tako literaturo radi raziskujemo, nas opiše kot, pod narekovaj, kot po bogove. Kar zdaj do nas ne glavo stopi, da bomo jasni. Ampak to pomeni preprosto, po bogove ne bi bili tisti, ki sprejemajo više avtoriteto. Druga vrsta biti so pa imenovani kot demoni. To pomeni pa osebe, ki ne sprejemajo vrhovne avtoritete, ki preprosto želijo sami vse delati po svoje. Težka beseda, ne, demoni. Zapravo ta vers pravi, da z opravljanjem jagi, če to manj, vse dobiš, kar rabiš. Po domače rečeno, žrtvovanje v službi je šefa poslušati. Številni imate v službah mogoče probleme, zato ker ne poznate ali pa ne poznamo pravilne dinamike v odnosih na delovnem mestu. Šef je šef. Mi smo njegovi podrejeni. Se pravi, treba poštevati, kaj tudi če to šef reče nekaj, kar ti ni všeč, le šef ti rekel. Zdaj, lahko malo probaš stvari omehčati, spremeniti, če ne gre, ne se čuditi. Če ti res stvari ne pašejo, makni se pa pet nekam drugam. Zelo, zelo važna stvar. Tudi tukaj, vidite, se kaže to, da mi nobenih nekih hierarhij ne želimo sprejemati. In že v družinskih odnosih se pravčujem. In na ostalih področjih. Zato tukaj, zanimivo, Krišna nas označi za lopove. Prav, kdor uživa hrano, brez da bi se zahvalil za njo. Kdor otroke, recimo stari spisi, ko se otrok rodi, je takoj že določen proces izvedel. To so tudi različna ljudstva, manjša imajo take protokole. Ko se otrok rodi, zanimivo, jaz poznam primere, kjer otroka na oltar položijo. Ne tako, kot je v Bibliji, recimo pa ne, v smislu, vidite, to tudi verjamem, včasih imamo, ne govorim za to biblijski primer, ampak popačene predstave žrtvovanja. Otroka na oltar položi, zakaj? Zato, ker da se spomneš ob rojstvu, tale otrok, sem ga sicer preko mene prišel za svet, bom pa izprobil narediti vse, kar lahko, da bom njega, se pravi, vzgojil tako, da bo vedel, kdo je, kaj tukaj dela in da bo za vrhovno dobro vseh delov. In so taki obredi pri otrokih že ob rojstvu, že celo ob pred spočetjem, imenuje se Garbo Dana Samskara, če se prav spomnim, potem ob, ko shodi, potem prve žitarice, ko prvo trdo hrano, ko poje, ne, velik vsega tega. Zanimivo, rečeno je tudi to, da človek, ki je vegetarijansko hrano, to je pogost argument vsejedcev, da ja se vi tudi tam ubijate. Ne? Kar tehnično gledamo, imajo prav in je resnica. In karmično še vse človek odgovarja, sicer v manjši meri, ne? Kar tudi tukaj
To sicer ljudem ni včasih všeč, ne se je življenje in življenje resnica, ampak tako kot imamo, ne vem, lahko dam primer, poznate, Čanakja Pandit je zapisal, da če želiš rešiti svet, se odpovej državi. Če želiš državo rešiti, se odpovej vasi. Če želiš vas rešiti, se odpovej družini. Če želiš družino rešiti, se odpovej eni osebi te družini. V smislu tega, da se, to se lahko kruto zveni, ampak poenta tega zapisa je, da je škoda v tem svetu ne. Preprosto ne, ne more se izogniti. Škoda v obliki tega, da kolega mu je rekel pred leti, je rekel, to še razumem, da mislim ta svet, ampak da pa jemo drug drugega tukaj, to mi pa ni jasno, prav to mi pa sploh ni jasno. In dejansko vidite, v kakem svetu mi živimo, da jemo drug drugega. Razmislimo malo o tem, malo meditirimo o tem. Okrog nas, kar je, jemo drug drugega. A je to zdravo okolje, da drug drugega jemo. Jaz bi bil fejst previden pri druženju s takimi ljudmi, ne bi preveč pričakoval iz krogov, kjer drug drugega jejo. To pa zato omenjam, ker je zato priporočeno, da tudi, ker se ve, da v svetu, v katerem smo, je treba telo vzdrževati, ohranjati, je treba nekaj pojesti. Ampak je priporočeno tudi, kar se tiče življenjskih vrst, kaj naj bi kdo jedel. Kaj naj bi kdo jedel. In človeku je dano, pravi, žitarice, sadje, zelenjava, oreški, mleko, ne, mleko, ki ga kradeš živali, mleko, ki ga same živali, same želijo dati, če ti z njimi lepo delaš. Drugače to mleko strup, učijo spisi, Rig Veda to uči. Mleko, ki je od krav pokradeno, nasilno, strup, zato mi, jaz sam glas za sebe rečem, zavestno strup pogosto uživam, kar tudi se pravi jem sir. Ne, in zato je tako važno, da tudi hrana predno se poje. Zato vidite, lahko v praksi vidite, da osebe tudi, ki jejo, se pravi vsejec, ki so vsejedi, pa so zelo taki dobri, pošteni, preprosti, pobožni, evo, kristijani. Vidiš včasih resnično, pa zelo pogosto, večinoma, neverjetno dobroto pri njih. No, zato, ker dokljub temu, da takšno hrano jejo, vse, se pravi, zavestno to počnejo. Zavestno pomeni, da ponudijo, se zahvaljajo prej. Ali pa da prečistijo vsaj v neki meri. Čeprav rečemo, da Bog na Vsevišnji ne sprejema živalskih žrtvovanj. Da tega ne sprejme. In zato, ja, tudi pri hrani, ko jo uživamo, kjerokoli hrano ješ, zelo se priporoča. Kaj med s tem ne zgubiš, vidite? Več ne zgubiš. Preden poješ, zdaj, če si čisti, šele pršo s takimi pogledi v stik, reči, hvala ti lepa, ne, aleluja, salam aleikum, slavo Bogu, Hare Krishna, pojej. Drugače pa, obstaja tudi priporočeni procesi, kako to narediti. Se pravi, kako hrano posvetiti. Ja, tudi poročni obred je zelo priporočen, se pravi, ko se da poročita, se na en način zavestno spomnite, da je žena, ni moja, ampak da pripada nekomu drugemu. Sem pa jaz tukaj, kak nekdo, ki ne bi ne v njej kot lopov poskušal živati, ampak pravilno zdravo odnos s njim gojiti. Naslednji vers, 13. Yavyashishta shina santo mucyante sarva kilbishahe Bugyate te tvagam papa je pačan tvat makarana. Slovenski prvod. Pravi takle. Gospodovi bakte, kakšni prvod v originalu? Gospodovi bakte so odrešeni vseh grehov, saj jedo hrano, ki jo najprej darujejo v žrtvovanju. Tisti, ki pripravljajo hrano za lastno občutno uživanje, pa jedo samo greh. Da tukaj je en tak, spravi, Krišna malenkost stisne, pa reče, da tisti, ki hrano, zdaj pa tukaj, povejte, dajmo biti iskreni, evo nas je v živo 22, kdo od nas, za koga pripravljamo hrano, ko kuhamo? Ali kuham,
Ali hrano, ko pripravljamo, pripravljamo zavestno, da se zahvalimo življenju, naravi, vesolju, Bogu, da lahko to hrano jemo. Ali hrano, ko jemo, preprosto, že evo, samo o tem govorim, mislim, da čelik dan še jedu, ne? Ne, in sam Je tak, če smo lahko kruto iskreni, ne želite komentirati, je tak. Ampak, pravi tisti, ki pripravljamo hrano za lastno čutno uživanje, jemo samo greh. Aleksandar Hakimo je rekel enkrat na lekciji, da nekdo, ki, se pravi osebe, ki ne jemo posvečene hrane, da dejansko jemo svoj lastni ponos bildom. Jaz sem o tem dolg časa razmišljal, pa sem lahko to zdaj, lastni ponos bildom. Ne? Kako se to razlagate? Zato, da ne bomo preveč o tem govorili, še enkrat Krišna podari, da je dobro, da se hrana ne je za lastno čutno uživanje. Vidite, kam smo prišli, naprimer, če pogledate filme stare 70-80 let, je bila hrana na način kot del žrtvovanja. To pomeni, da so ljudje jedli za z drugim, se pravi, z namenom tega, da za otroke skrbijo, pomagajo, delajo, za ekonomijo obnavljajo. Danes je pa nam, se pravi, jedenje postalo cilj življenja, sploh zahodna civilizacija. In imamo probleme, vidite, ali se spesna navežemo na hrano, kar v človeku požrešnost krepi. Recimo, na podlagi človekove oblike telesa, človekovih karakteristik lahko izredno veliko njemu veš. Izredno veliko njemu veš. Zato, tak, se pravi, priporočilo Bhagavad Gita, da hrano predno pojemo, zahvalimo se za njo, prečistimo. In taka hrana, se pravi, postane karma free hrana. Tudi, če je, se pravi, bilo zelenjava odrezana, postane čista, zato, ker si jo ponudil. Eno izmed imen Boga v sanskritu je jagja, pomeni žrtvovanje. Še drugo imamo podobno, gospodar, žrtvovan. 14. vers. Anad bhavanti bhutani parjanya dana samba yagya bhavati parjanyo yagya karma samubhava. Slovenski prvot, vsa živa bitja dobivajo potrebno energijo iz žita, ki raste zaradi dežja. Dež pride od opravljanja jagje, žrtvovanja, spet jagje. Jagja pa je sad predpisanih dožnosti. Vidite, malo poezije. Se pravi, imamo 4 kitice. Vsa živa bitja dobimo potrebno energijo. Žito je opisano kot vir energije. Zato ljudje, ki veliko delate fizično, rabite žitarice jesti. Tisti, ki delate več mentalno, ali pa ki več delamo mentalno, ali pa razumsko, ne rabimo tukaj žitarice jesti, ker so teže za prebavo. Teže jih telo prebavlja. Se pravi, žito raste, zakaj? Zaradi dežja, se razume. Dež pride, kdaj pride dež? Od opravljanja žrtvovanj. Se pravi, suše v svetu niso rezultat nekih naključnih, preprosto, tako li je suša, ampak je znak tega, da ljudje živimo popolnoma adarmično. Popolnoma ne skladil za naravo. Uničujemo naravo, špricamo, družine razbijamo po nepotrebno. Zato je tukaj dan primer, da dež pade, ko to so še vedela generacija 2-3 nazaj, se pravi, če ni bilo dežja, so se ljudje kaj dobili? So se dobili, pa so molj. Pa so molj. Kaj danes mi naredimo? Lepo rakete, caka razne strupe, pa gremo mi gor umetno probati dež ustvarjati. Zakaj nam to v določeni meri dopušča vesolna kancelarija. Zakaj nas preprosto ne rastura v samem začetku? Kaj mislite vi? Zakaj nam dopušča vesolna kancelarija? Čeprav, vidite, lahko bi v momentu, ne vem, neke naravne sile, ono, in mene tukaj pamet spravlja in še kjerga, ampak zakaj to vsem dopuščajo? Povejte vi me, kako je to mož? Zakaj? Dobro vprašanje, ni? Tako da, en zgodbica pravi, da so se vani vasi dobili vaščani in so se prosili za dež, ni bilo dežja. In od vseh je prišel samo en fantek z dežnikom.
So rekli, evo ga, samo eden ima vero v tem kraju, noben drug nima nobene vere. Beseda vera je tudi dan danes zelo zlorabljena postala. Zelo zlorabljena, zato ker živimo pravi, pod vplivom nižjih gon in se vera smatra ali za nekaj slabega, ali za nekaj občutek nemoči človeka, ali pretirana odvisnost, ali odsotnost razmišljanja. Ne, vera pomeni preprosto motivacija, cilj, smisel. In kdorkoli ima težave hude z depresijo, z veliko tesnovo, to znak, da je popolnoma zgubil vero. Zato takemu človeku prvemu poskušati okrepiti neko vero v življenje. Kako? Tako da mi, ko pridemo v stik z njim, da ohrani ali pa ponovno obudi vero v dobroto ljudi. Da vidi, evo ga, jaz so še dobri ljudje. Obstaja še dobra hrana, obstaja še lepa narava. Peljte ga nekam v naravo. Zelo važno. Tako da, ne, in, ja, in tudi rečeno je, da če družba zdravo živi, zdravo v smislu ne zdravo, zdaj neke te vitamine, pa vse umetno, vse konzervirano. Ne, tudi, draga ekipa, povejte, a je to naravno? Razni te vitamine, greste pa kakve markete, vse v pločevinkah, noter vse zapakirano, vse gor neki ej, plusi, minusi, klukce, vejce, vprašaj. Kaj mislite? Kaj si to mislijo zgodi? Spet nisem proti tem, a priori. Ampak, ne, malo čudna situacija. In v zdravi družbi pomeni v družbi, ki spoštuje naravo, kjer spoštujemo drug drugega, kjer spoštujemo prednike, kjer spoštujemo, ne vem, vse okrog sebe, vse. Je čez dan sonce, ponoč dež. Orkani, pa kaki orkani, si normalni. Slišal sem nekje celo, da so orkani, ali pa tornadi, da so tudi osebe. Je to oseba. Sicer ne, verjetno, glih, se pravi, ni glih to verjetno nek angliček, ampak so osebe, ki pridejo preprosto na svet izvajati našo preprosto karmo dejanje. In upazujte, v katerih področjih je največ in vojn in orkanov. Država, ki živi daleč najbolj adarmično, verjamem. Pa nijem nič proti američanom, ampak preprosto opazujemo. Pazujte, kak so tam dela, recimo, kak so pred 200 leti, kak so državo svojo ustanovili, kako po svetu delajo za stalimi ljudstvi. Praktično težka manipulacija na raznih področjih. Ljudje, ki, ne vem, razne kralje so vrgli z položaja, jih usmrtili, terorizem ustvarjali umetno, upam reči, v določenih situacijah. Ne? Kako delajo, se pravi, tam je izrazito razpašena govedoreja, po celem kontinentu praktično. Največ tornado, kje? Teksas. Teksas pomeni kaj? Država, kjer ogromni ranči, kjer se množično se pravi kolje. Zato, leten, da bom jasen, poskušam tako živeti, da nikoli nikogar ne obsojam za nič. Ne uspeva mi še to, zato ker sem še daleč od nekih nivojev, ki bi res lahko rekli, leta ta človek ima pa polno srce vsega. Ampak ne bi smeli tako neodgovorno delati z našimi, z vsebinami, z ljudmi, z živalmi okrog nas. To je nekaj, kar se nam v tebi kakim meri maščuje. V neverjetni in ne vede ljudje trpimo, čisto nepotrebno. Primerite recimo klavnice, taborišča, to je ista zadeva. Zato tisti, ki niste še teh korakov delali, razmislite, vzemite si kakšen dan, dva cajta, razmislite, brez nekih predsotkov, da vidimo, kaj to, kar sem slišala, ali ima to kakšen smisel. Ker so velikani človeštva, od Da Vincija, Schopenhauerja, do Einsteina, Tolstoja, vsi te stari, sveti Frančišek, hudo podarjali, da ne rečem, človeštvo velikani plus, celo verjamem vir človeštva, da te zadeve zelo podarjali. In jadja, se pravi, pa je sad predpisanih dolžnosti, kar pomeni, da je sad predpisanih dolžnosti. In zanimivo, v komentarju pravi, pridelek poljščine odvisen od količine dežja, ta pa je pod upravo gospodovih služabnikov, kot so polbog Indra, polbogova sonca in meseca, imenujeta se mesec Čandra, sonce Surja, pa ne, Surja. Gospoda pravi, moramo zadovoljiti žrtvovanje. Kdo jih ne upravlja? Živi v pomankanju. Tak je zakon narave. Ja, tako, naprimer, če kot mož ne boš
žrtoval določenega dela svojega časa za ženo, boš živel v čudni zraz, pomankanje. In kdorkoli od nas nečesa nima v svojem življenju, je to znak, da najverjetneje na tem področju nismo pravilno upravljali žrtvovanj potrebnih za to dobiti. Ali za zdravje, ali za odnose lepe, ali za finančni uspeh. Zdaj rekli, oh, lega tega, lega, ne smeš biti tak. Lejte, jaz nisem navijač tega, da se človek preveč zanaša na ključja. A ni, kak je občutek, ko preprosto prepuščen nekim ključjem, pa kak je živeti s tem občutkom? Jaz sem probal tako živeti dolg časa, pa zdaj se še malo odvajam, ni mi še čisto spel, ampak na ključja net, ni na ključji. Ni na ključji, nikdar ni na ključji bilo in nikdar na ključji ne bo. Naslednji vers. Karma brahmudbhavam vidi brahmaksharasam udbhavam tasmat sarvagatam brahma nityam yage pratishtitam. Pravilno delovanje je predpisano v vedah, te pa se pojavijo neposredno iz vsevišnjega. Vse pričujoči transcendentalni gospod je torej večno prisoten v žrtvovanjih. Kaj to bo v praksi? Se pravi, prvi del tega verza, da je pravilno delovanje opisano v spisih modrosti. Del ved so tudi Biblija, Koran, ne, za ljudi, ki so še posebej v tistem okolju se pojavili in ki ima takšna mentaliteta najbližje. Pravi, da vede direktno izhajajo iz samega izvora življenja. Recimo oseba, ki je zapisala vedske spise, to je se pravi, na vas je del. Oseba, ki je zapisala, pomagite. Čas, kaj človek pozabi. Se pravi, vas je del. Ni vas je del. Vidite, čas, kaj človek pozabi. Se pravi, se smatra za inkarnacijo Boga. Literarno. In tudi literatura, ki nam je dana, to je beseda, ki danes časih malo čudno razumemo, se smatra za literarno inkarnacijo. Prav, dejansko znanje v obliki literature. In da ni velika razlika med, se prav, takšno ali pa drugo podobo nečesa. Vse pričujoči, transcendentalni gospod, če ste opazili tisti, ki ste tudi uživo na lekcijah, včasih vprašam, zakaj tako lepo pojemo pod tušem, pa ljudje radi rečejo, zato, ker takrat te nobed ne sliši. In zelo rad rečem, sicer verjamem, da niti ne razumejo večina, da zmerite, kjer sliši. Vite, to predvsem sam mislim na to, da vse pričujoči transcendentalni maestro vedno sliši. In zato je tudi rečen, da vite, ljudje, veliki, veliki mistiki pa jogi, so na takšen nivo prišli, da so uspeli s svojo čistostjo, s predanostjo, tako svoj večni odnos vzpostaviti z njim, da ga dejansko posod poleg sebe čutijo. In so popolnoma zadovoljni s tem, če tam nekje pod drevesom sedijo, pa mu pojajo razne pesmi. Ali pa sam, če na njega meditirajo. Danes pa velik nas, velik lenuhov v teh dobah poskuša to imitirati. Kar pa modrost pravi, da ne bo rezultata. Ne bo rezultata. Zato, ker prvo, ker je tam, ne boš razmišljal o tem, ampak boš razmišljal o tem, kak te narod slavi. Ta je pa on je pa nevezan, pa lepa, ne, pa bo je prišla, kako lepa mim, pa te bo... Malo, ne, fokus se omaknil. Plus, kaj še ta stavk pomeni, da je vse pričujoči transcendentalni maestro večno prisoten v žrtvovanjih. Opazite, da kjerkoli, naprimer, ko imate kakve velike, ne vem, festivale, danes sem tu zjutraj poslušal lekcije s tem povezano, da, opazite, kak je vedno velik sreče prisotne takrat. Ko več ljudi skupaj dela za neki lepega, smiselnega, lahko rečemo darmičnega. En primer tega je, na primer, komunistični časi, ko so ljudje gradili avtoceste, ko so ljudje gradili viadukte, železnice, so se skupaj zbrali, zapravo to so bile stvari darmične. Čeprav darmične pomeni, delali so za narod, niso zaradi sebe delali, vidite. Čeprav je bila družba ateistična, samo po sebi, so, vidite, znotri tega počeli zadeve, ki so bile darmične. In kakaj je bila nagrada teh ljudi? Še danes se z nostalgijo velik socialistov, komunistov spominja ono, s tako nostalgijo, veta? Prav to so bili cajti. Vidite, zakaj? Pravi ta vers. Vse pričujoči transcendentalni gospod, od oznotri, v srcu ga nosimo vsi, je večno prisoten v žrtvovanjih.
Zapravo, kjerkoli se neki dela pametno žrtvovanje, pravi on prisotno, v kakvi obliki, kaj mislite? Ne zdaj tam, da na štoru sedi pa, pravičujem, ne, primeru, mogoče malo čudno, da pa kavica, srko zrade. Ne, tako da uživa, ko vidi, wow, evo ti te ljube duše počnejo tisto, kar ime densko započeti. Zapravo, svojo energijo, čas za nekaj večjega od sebe vlagajo. In dobijo skladno s svojo inteligenco tudi, različen nivo zadovoljstva, ki je nam dan od iznotri. Jaz ne moram sam biti zadovoljen, srečen, če sem, da se to odločim. To je ena od prevar sodobnega časa. Jaz sicer lahko se za to odločiš v obliki tega, da boš na mesto na probleme razmišljal o čem lepem, ampak to ni zadovoljstvo v pravem pomenu besede. To je preprosto samo odsotnost depresije, če človek z afirmacijami si poskuša malo lepe misli prihraniti. Zadovoljstvo pravo je, ko človek sije od sreče. Zadovoljen, popolnoma notranje izpolnjen. To je pa znak, da je sigurno nekaj dela prav. Tudi če se smatra moče za ateista. Je, v jogi se reče temu. Joga pomeni povezava za vsem, kar obstaja. In zato pravi tukaj, da vidite, če bi radi mi bili, se pravi, v družbi dobri, prav vse pričujoči pravi, transcendentalni, je večno prisoten, kjerkoli se izvaja določeno žrtvovanje. Žrtvovanje. Vse je napravi, thank you for loving us, for being our eyes when we couldn't see. Tako da, lete, hvala vam, da imate vkus za take vsebine poslušati. Če ne bi nihče poslušal, verjetno tudi jaz ne bi takih zadev poskušal predavati. Hvala, ker imate vi radi mene. To je še večji izjel poslušati določene zadeve, neznane, dopuščati. Da sploh v teh čudnih časih, ko imajo vse teme, kjer se omenja malo duhovnost, modrost, Boga, religijo, da praviloma ljudje že oddaleč tukaj sploh ne upajo bliz pride. Tako da hvala vam, ker ste zdravo predrzni ali predrzni, da sploh dopuščate možnost, da nekako določene zadeve so lahko drugačne, kakršne večina sicer smatra, da so. Tako da in ja, kaj tudi modrost priporoča, se pravi, da skozi oči modrosti gledamo. Skozi oči, se pravi, skozi oči modrosti, pa skozi oči intuicije, čistosti. Kjer pa vidite, ker pa naše oči so zelo, zelo omejene, zato sam treniram to še dan danes, da poskušam preprosto skozi oči gun gledati. Zato zelo rad v gunah razmišljam, poslušam, skozi oči teh verzov gledati. Ne samo skozi oči vidite neko površinsko, kar smo včasih. Ja, Slovenc, oče, mama, radiator. Ta svet med drugim je imenovan kot svet imen. In dokler daješ imena različnim stvarem, prav ne moreš nikoli ničesar pravilno razumeti. Dokler po vse vidiš v kontekstu, da je to vse del božanske energije, smo dali sicer različne imena raznim zadevom, z namenom tudi. In da vse edino stvar, čemu služijo zadeve, je, da probamo smiselno, pravilno posvečati ne za sebe vse, kar imamo, ampak izvorni namen. In prav, ko to delaš, boš tukaj. Kaj prav prejšnji vers? Vse, kar potrebuješ. Vse, kar potrebuješ. Zato, in najlažje pravi, kako je pa v teh, to je isto izved upisano, izved stavek, da je Gospod osebno prisoten v kjerkoli se v njemu govori. Zato imate včasih tak občutek, meni znam, če je rekel, ti si tak retorik. Zdaj, jaz nisem noben retorik. Jaz preprosto imam tu srečo, da so se določeni zadev lotil s pomočjo ljudi, ki so z mano delali lepšo, kar sem si zaslužil in še danes nekateri to delajo. In da vsebine, o kjeri govorimo, so nekako, lahko rečem, opolnomočene. S strani notranje energije se temu reče. Drugače vsak od nas, nimamo nobenih kvalitet od pravih, če smo čist kruto do sebe iskreni. Recimo zato ampak so nam dane, hočem to podariti. Imamo lastnosti, ampak so nam dane. Zanimivo, v vedah je primer Mahabharati, da dok je bil Gospod prisotni na tem svetu, da so imeli Pandave, Arjuna, Judištir, Bhishma in ostali bratje, tako moč pravi kot 10,000 slonov, da se lahko eden boril za tisočemi ostalih bojevnikov. Je tako moč imel. V momentu, ko je Krišna ta svet zapustil, to je tudi kot metafora pokazano, kak je vsak od nas odvisno z določenih naravnih instanc, da ni mogel niti loka napeti do konca. Ni mogel niti tega narediti. Niti tega. Ne? Tako da, zato pravi, če bi radi pa, da, vidite, v enem od drugih verzov je opisano, da je vedno, ko pride do velikega zatiranja,
kulture, darme, svetosti, ko žlehnoba na način v svetu prevlada, pravi, da on osebno se stopi. Ja, naj me to čez čudim, kako to, to ne, to pa ne, to pa ne. Zakaj? Zato, ker v dobi, v kjer živimo, želimo mi imeti občutek, da ni više instant, da smo mi na način mali bogovi. Zaradi našega lažnega ponosa. No, tisti pa, ki smo uspeli do neke mere razrahljati ta lažni ponos ali pa pozdraviti v dobri družbi, je pa znanje, ki pravi, da je v vseh njegovih osebinah, kjer se pogovarja o njemu, kjer se piše o tem, kjer se, sploh pa kjer se poje. To vidite v krščanskih krogih, v sufističnih krogih, kjer se poje svete pesmi. Ta takrat je tak ambijent. Praviloma ljudje izrazito srečni, zadovoljni, mirni, nekonfliktni, nasmejani, sijoči. Zato je rečeno, da je sploh petje mantr različnih, ali pa še bolj prav rečeno, petje različnih svetih imen. Zdaj, v sanskrtu so imena, se pravi, veste, Krishna, Sita, Rama, Madhava, Govinda, Gopal in ostali, Narasimha. Imamo pa tudi v drugih kulturah različne imena, v islamu, 100 imen, 100 imen Boga. V krščanstvu jih je malo manj, tam je krščanstvo bolj kot pozicijo upiše, ne, gospoda. Gospod, Bog, ne, vse višnji, na tak način. Pravi preprosto pet, čim več teh njegovih imen. To je to. In boš čutil, da je osebno prisotno. Kdaj? Ko probaš s pravilnim nastrojem to delati. Kaj pomeni to? Pomeni iskreno, ponižno. Meni to ne uspeva. Večinoma lahko rečem, da mi ne uspeva. Zakaj? Ker nisem dost ponižen pa iskren. Ker bi še krat na način užival v tem, da nekak bi rad sebe včasih v spredje postavljal v življenju. Zato, draga ekipa, tudi duhovni razvoj, duhovni proces je ena taka dolga zadeva. Dolga je cesta iz maje do... Maja pomeni iz iluzije, iz neke prekritosti svoje, žlehnove, iz materializma. Tako da, dobra družba dela pa čudeže. Tako da, jaz bi tukaj v tej točki vas vprašal, če imate kaj za dodatke, za komentirati. Lahko eno pesmo zapojamo, ko zgliko govorimo o vlogi dobrobiti petja. Tukaj bi jo že povabil, da danes imamo od 10 predavanje v Logatcu, v hiši sadržav, na teme čustva in zdravja. Ob 6 popoldne pa na Bučki, na teme, kako zares pomagati sebi in pa ljudem okrog sebe. Je pa evo, en primer zelo lepih svetih imen iz raznih kultur. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hallelujah, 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 Hallelujah. Iz Kirgizije. Zdravstvujte, brat! Salam aleikum, aleikum salam! Mi je pokazal sina, četvrti sin. Smo se pa srečali na taksiju, v taksiju, ko smo se pelali iz... Smo šli v Rusijo pred letjo. Čudovita oseba. Ko nas je videl, se je takle križal. O, rekel, moj avto premečkan, eni ste bi z mano. Takrat, tak me jih na avto, vi tukaj pretlade. Celo pot smo peli razne pesmi. Salam aleikum, molitva, dal mi je ime. Vidjaj. Ne? Tako da, draga ekipa, na nivojih, kjer ljudje, verjamem, zdravo razumemo življenje, benih konfliktov, lahko ne mogoče. Naučiti se ljudi okrog nas videti, kakje zavesti približno so. Ne, nikoli posegati v novenga. Jaz sem da prej vprašal to, zakaj nam nas
preprosto ne raztreščijo v naših poskusih svet manipulirati, zastrupljati, zato ker preprosto lete imamo svobodno izbiro. In tudi mi tukaj ne bi smeli posegati v ljudi okrog nas, nezdravo. In zelo važno znati prepoznati, da vidiš, ko imaš ti za nekoga pred sabo, kako z njim pravilno delati, da ga ne boš vznemiril, da ga ne boš nerviral, da ga ne boš slepil, tudi se razume, ampak da ga boš imel resnično rad. Zakaj je to važno? Ker tako z nami tudi delajo na vesoljni kancelariji. Nas imajo resnično, resnično radi. Tako da hvala vam lepa za vašo današnjo pozornost. Vprašanj mislim, da nimate. Želim vam čudovit, čudovit dan še naprej in pa uživite v različnih ušetovanjih, se pravi v vlaganju vaše energije, sredstev in pa časa, zato da resnično lahko se vamo vsi skupi zares, zares fajn. Hvala še enkrat in pa srečno.